Olja živa, danes smo 18. grudna 2018. Tlele grabam listje, še enkrat se vam javljam. In imam čas, pa se pogovarjam z Bogom, ne. Tamle sem navozil že nekaj listja. In mi skozi bolj v glavo hod, da bom mogoče tale listje še rabil. In to še zdaj, po zim. Zakaj? Za izolacijo. Za izolacijo. Kole se zadekaš. Pa si preživetje v dujini. Tole vam moram še povedati. Začela se je cenzura na YouTubeu in to en dan zatem, ko so podpisali makareško pogodbo. Dobil sem obvestilo na YouTube, da bojo 12. oziroma da bojo 13. in 14. decembra 2018 izbrisali iz mojih filmčkov tiste vsebine, ki ne ustrezajo, ki niso ustrezne. Makareška pogodba govori o cenzuri medijev. To bo izgovor za masovno cenzuriranje vsakršne resnice na YouTubeu ali pa na Facebooku. Začel se je. To gre vse v nov svetovni red in totalen nadzor ljudi, prisluškovanje in tako naprej. Potem sledi še čipiranje. Kaos je neizbežen, pripravite si zaloge hrane, vode, zdravil, pa kako boste preživeli zimo brez elektrike. Lahko si malo listje nagrabite. Stvar je resna, zbudite se iz tele pravljice, ki ni pravljica, ker je peko na zemlji. Ajde, držite se. Grem grabati listje naprej.